Tokrat v občinskem informatorju. Toti reporter Milan v dvorani Tabor nadušil več tisoč glavo množico. Kungoški detli letos poskrbeli za odlično mednarodno razstavo jaslic. Na pesniškem božičnem koncertu tudi Alfi Nepič. Tradicionalni blagoslov konj v pesnici. V Majšperku se je odvil božični bazar. Božiček obiskal Pohorsko tržnico in tudi Vuzenico. V Sveti Trojici blesteli Magnifico, Masaja in Klapa Šufit. V Račah Dejan Dogaja. Lepo pozdravljeni. Božični stand-up Toti reporter Milan je gledalce pričakovano navdušil. Glasnega smeha v ponedeljek zvečer ni manjkalo. Poglejmo prispevek. Toti reporter Milan in Goro Žilavec so očitno pravi recept za smeha poln božični večer. Ponedeljek so že sedmo leto zapored navdušili v dvorani Tabor. Ja, za mene se praznik komaj danes začne, ker vseeno je to neka obveza pred polno dvorano Tabor, tako da nekaj strašno, da bi ležal pod smrekico pa pil rum, še nisem. Bom pa nadoknadil, ja. Zasedba Toti reporter Milan je na božičen stand-up že tradicionalno privabila množico ljudi, ki je doživela večer poln smeha. Zelo, zelo lepa, zanimiva, zabavna. Nasploh mi je predstava zelo všeč. No. Hodite tradicionalno? Ja, tradicionalno, ja, vsako leto. Pa vsak posebej je bil zanimiv. Zelo. Kaj vas je najbolj nasmejalo? Muzika na koncu. Na odru se jim je, kot že pretekla leta, pridružil prekmurski kolega Gora Žilavec. A v spredu je bil njihov tipičen humor, ki ga lahko slišimo vsakodnevno na Totem radiju. Dobili smo se že kar nekaj časa nazaj, pa sem jaz predlagal desko, pa smo se razšli, pa smo se mogli še enkrat dobiti. Morali, da to desko potrdimo, ali ne, ali kako zdaj. Pa je pa vsake toliko časa pa. Vedno mi je v čast in veselje priti z temi norci pod narekovajem, v najboljšem pomenu besede skupaj. Ful se imamo fajn. Občinstvo ni bilo deležno le stand-up komedije. Hišni bend Totega radija in Gora Žilavec so s svojo glasbo dodatno nasmejali prisotne in prispevali k celotnemu dogodku. Hišni bend je nastal povsem slučajno na dan otvoritve Totega radija in mislim, da je samo nebo meja, Tine, ne? Ja, zdaj 4 mesece smo že zdržali skup, kar je izredno težko, glede na to, da sta dva bobnarja, ker vemo, kak je z bobnari, ampak tako je Dejan rekel, jaz mislim, da je zdaj samo še gre gor. Tako. Odziv publike pove več kot dovolj. Super, smo se nasmejali, ja, to res paše. In kaj vam je ostalo najbolj v spominu? Čisto vse. Pravzaprav to petje, te šale, ki jih poslušamo tudi po Totem radiju. Vsi smo dolgoletni, bom rekel, skoraj vedno smo tukaj na vseh predstavah, tako da smo tudi pričakovali, da bo tako dobro. Tako da so vsi super. Zelo fajn je bilo. Kaj vam je ostalo najbolj v spominu? Količina ljudi, svaka jim čas, da spravijo toliko ljudi na kup vsako leto. Kaj pa šale, kaj vas je najbolj nasmejalo? Tinček, Zmaga. Zelo smo popestrili svoj večer božični. In kaj vas je najbolj nasmejalo? Čisto vsi ti, ki so nastopali, so bili ful. Na koncu pa seveda gospod Šalamon. Hodite tradicionalno, letos prvič? Letos sem prvič. Pa mislim, da se bo kar nadaljevalo. Bistvo njihovega stand-upa je, da iščejo sporednice v vsakodnevnem življenju. Božična predstava v dvorani Tabor pa je za mnoge postala praznična tradicija, ki združuje smeh, glasbo in praznični duh. V kulturni dvorani v Zgornji Kungoti je na ogled vse do 1. januarja mednarodna razstava jaslic. Pripravilo jo je Rezbarsko umetniško društvo Kungoški detli in k sodelovanju povabilo mnoga druga društva, osnovno šolo in posameznike. Letos tudi iz tujine, tako da je razstava postala mednarodna. Pred Božičem so v kulturni dvorani v Zgornji Kungoti slavnostno odprli mednarodno razstavo jaslic, letos prvič tudi z avtori iz tujine. Imamo umetnike iz Hrvaške, pol imamo ene, imamo iz Liverpoola, Nemčije, imamo Italije, Mađarske in še ena majhna iz Ukrajine, tako da lahko rečemo res, da je mednarodna razstava. Poskrbili ste pa seveda tudi detli, da imate tudi vi kaj pokazati. Tudi naši člani Kungoški detlo imamo vsak svoje na razstave, ker mi res dejansko vsako leto gremo, sodelujemo z društvo jasličarov Slovenije, po celi Sloveniji, tam, kjer je razstava, tudi smo kungoški detli z našimi razstavljami, mislim, našimi božičnimi jaslicami.
Svoje jaslice z več let starimi lutkami so prinesli tudi sosednje občine Pesnice. Naredili sta jih Marjeta Krajnc in njena sestra pred 43 leti. So bile to izdelane na pobudo duhovnika, ki je služboval v Jerenini, gospoda Veleberi Izidorja, in takrat so nekaj let bile aktualne v cerkvi za postavitev. Potem, ko so se pa menjali duhovniki, niso bile več tako zanimive in so nekaj časa samevale pri nas na podstrešju. Zdaj pa smo jih po tolkem času zopet dali na plano. Na odru pa so jaslice, ki so, lahko rečemo, kot v naravni velikosti. Izdelali so jih mojstri iz Oseka v občini Sveta Trojica. Narejene so iz umetne mase, ki je sicer namenjena izolaciji. Prišlo pa je tako do tega, zaradi tega, ker smo doma nekaj izolirali, pa sem jaz to tam nekaj začel rezati, ko je trebalo nekaj spasati, in je bilo to čudovito za obdelavo. Pa smo šli do Danija Rajha, umetnik pravi, in on je to v 10 minutah z tistega kosa, kaj smo mu dali, naredil križanega, čudovito, je rekel, da material, ki se ga da lepo delati z veseljem. In potem so poiskali skupaj še, kot je dejal, različne umetnike, ki so naredili posamezne podobe. Tri krale so delali, sta delala dva, Sveto družino je Dani Rajh naredil, pastirčka je naredila Lucija Žitnik iz Oseka, no, živali pa moja žena, tako da pestro, pestro. In še mnogi drugi, tako da so na koncu naredili res velike. Prav vse jaslice na razstavi pa si je ogledal mariborski nadškof Alojzij Cvikl. Bogata ustvarjalnost, ker vsak svojega vidika gleda na to božično skrivnost in jo poskuša uresničiti. Ne? Ko sem že prej omenil, ne? Letos je 800 let od prvih jaslic, ki jih je postavil sveti Frančišek Asiški, in potem teko stoletji so se te, kaj bi rekel, jaslice vedno bolj izoblikovale, in na začetku so bile žive jaslice, pomeni, da so bile tako v naravni velikosti, potem pa so počasi začeli pripravljati najprej po cerkvah, po samostanih, pa pa še po domovih. Ne? Ampak cilj tega postavljanja je, da bi doživeli to, kar se je zgodilo. Ne? To, ta božična skrivnost je tako bogata in tako velika, da nobene jaslice jih ne morajo zaobseči. In če pravi, je tukaj 71, bi lahko še 72, kak vidik poudarile. Ne? Sam je še dejal, da so jaslice znamenje Božje ljubezni, ki se je spustila k ljudem, da bi jo sprejeli in po njej tudi živeli. Na osrednjem trgu Pesnici je na božičnem koncertu nastopil Alfi Nipič, vesel, da lahko nastopal v svoji občini. In da nihče ni bil žejen in lačen, o poslušanju in plesanju so domača društva poskrbela za hrano in pijačo. Alfi Nipič je bil vesel, da je imel enega od decembrskih nastopov v svoji domači Pesnici. Ja, danes pa reč v svoji občini in to sem vesel, da bo tudi ti ljudje nekaj imeli od tega mrzlega večera, da se bomo dobili in seveda upam, da bo tudi kaj zaplesali in da se bo kaj prvošli danes. Alfi je dejansko eden tistih pevcev, za katerega mnogi rečejo, da je njihov, ne samo v Pesnici, ampak tudi v Mariboru in še drugod. In kaj sam pravi? Ja, sem srečen, da sem v Sloveniji. Vsi smo lahko srečni, da smo tako lepi deželi. Ni važno, kje si. Vsak ima rad svoj kraj in to je nekaj najlepšega. Kadar imaš tiste ljudi rad, kadar si rad tam, kjer si, in to je nekaj najlepšega. Ni važno, ali si na Gorenjskem, Dolenjskem, Primorskem. Slovenija je mala dežela. Slovenija je mala dežela z veliko biseri. In eno teh biserov, tukaj jaz vedno rad poudarjam, je tudi naše Pohorje. In hvala Bogu, da smo tukaj v tej deželi, mali deželi, mirni deželi, da lahko uživamo in tudi doživimo takšen božič, ko bomo letos doživeli in seveda tak skok v novo leto, ko bomo letos doživeli. Da so izpeljali drugi božični koncert, je bil zadovoljen tudi pesniški župan, s katerim smo govorili med Alfijem nastopom. Pravkar vidimo, da nas je Alfi kar dobro zakuro. Za njim pride še en drug Nipič, torej Nipke. Za njim pride potem tudi Abba Mia z našo, bi rekel, domačo mažoretno in twirling skupino občine Pesnica. Tukaj bo kar 60 mažoret in potem pa še tudi naš ansambl Zadetek, tako da bo res za vsakega nekaj.
fino bo in tako kot je vedno. In da ne bi kdo ostal lačen in žejen, so se lokalna društva dogovorila za raznoliko ponudbo hrane in pijače. Odločili smo se, letos ponujamo samo langaše, zato ker smo dogovorjeni društva med seboj iz občine. Tako da letos so langaši naša specialiteta, pa topli so, sveže pripravljeni, pa upamo, da bodo šli. Na drugi stojnici pa so bili slastni keksi različnih okusov. Jaz sem spekla kekse na testomat pa cimetove zvezdice. Vsaka speče nekaj, pa potem naložimo, kombiniramo. Drugi pa so ponujali še različne pijače. Mi kot turistično društvo ponujamo kuhančka, seveda konjak iz naše občine, kauran konjak, potem imamo pa še špricar ali pa liter. Tako da ni poskrbljeno samo za glasbo pa za hrano, ampak tudi za dobro kapljico. Ne, za poskrbljeno je za vse, za dobro voljo, nekaj za toplega, pa tudi nekaj za kar močnega. In verjamemo, da je vsem ugajalo vse nekaj. Tudi kasneje, ko se je večer prevesil v noč in so se na odru in pod njim zvrstili še drugi nastopajoči. V Pernici se je odvil že 27. tradicionalni blagoslov konjev. Ta vsakoletna tradicija je pred Farno cerkev privabila številne ljubitelje konj in jahače. Poglejmo si prispevek. Ob prazniku svetega Štefana se v Pernici odvil tradicionalni blagoslov konj. S konje z jahače, mi imamo podarek, da konj, ko je bil prvi pomočnik človeku, on je bil tudi prvi zmagovalec v svetu in to smo mi tradicijo začeli in da je tudi obujamo. Tradicija številnim ogromno pomeni. Res konjeniško društvo oziroma konjeniški klub Zlata horda zelo, zelo trudi in že vrsto let obuja to tradicijo. Seveda je to že dalj časa, traja mislim na 27 let in v teh 27 letih so seveda naredili res prepoznaven ta praznik. Obudil je preteklost. Raven konj, seveda konji so takrat prevažali tudi sol in to je bila tudi ena izmed najdragocenejših stvari, ki so jih takrat ljudje imeli. Seveda pa danes obeležujemo tudi dan samostojnosti in enotnosti, tako da imamo razlog celo za dvojno slavje. Pred cerkvijo so se zbrali številni ljubitelji konj in jahači iz različnih konjeniških društev. Našnji dan je pač smo prišli iz konjeniškega društva Pesnica, prijahalo nas je 11 iz društva plus 3 iz sosednega društva Domačija Šraj. Današnji dan je za nas konjenike velik dan. Prišli smo z namenom, da nam blagoslovijo konje, da bomo v drugo leto šli zdravi in da nas bodo pridno nosili na svojih hrbtih. Po maši je sledil osrednji del dogodka, blagoslav konjev, ki so bili lepo urejeni in pripravljeni na ta trenutek. Ti dnevi malo budijo v odnosu do stvarstva, do živali, ker so pravi kmetje dejansko poklicani ne samo, da živali pripravljajo za nas, za hrano, ampak da so najprej varuhi živali, da skrbijo za njihovo in se mi zdi, da to vse ob enem takem blagoslovu pride naprej. Se mi zdi, da nišče se ne more potem delati, ja. Je pač treba skrbeti za vse. In ljubitelji konj se zavedajo, kako pomembno je njihovo zdravje. Za zdravje konj, ne, pa za neko ohranjanje tradicije, pa tudi druženje, ne, vseh teh ljubiteljev konj, pa to. Pa letos je to za naju prvič, ne, tak njega in mene in mislim, da bomo še prišla. Fajn mi je, da lahko gremo na teren z konjički, vsi z kluba, pa da se imamo fajn. In v katerem klubu si konjeniško? Konjeniško društvo Pesnica. Je to tvoj konj? Jo, od včeraj. Eden izmed njih nam je še posebej padel v oči. Družimo tu s konji, pa da smo z njimi, pa jo. To je tvoj konj? Ne, od kluba. In kdo mu je zbral to prelepo frizuro? Kaja, tista, ko tudi jaha tu. Pa vsi smo se pač odločili za to frizuro. In kako mu je ime? Snežka. Ob koncu je bilo poskrbljeno tudi za vse jahače oziroma obiskovalce, ki so se lahko okrepčili s kranjsko klobaso ter kuhanim vinom.
Bili smo priča posebno čarobnemu doživetju božičnega bazarja, ki je privabil množice in razveselil srca vseh obiskovalcev. Organiziralo ga je Športno društvo Breg. Že pred leti so v Majšperku prvič pripravili božični bazar, ki je postal tradicionalen. Sicer kot organizator Športno društvo Breg, ne, bi nekdo rekel, da nam ravno ta zadeva ne paše, ampak kljub temu smo v športnem društvu ljudje, ki želimo v kraju nekako delati in razvijati, ponuditi nekaj v prvi vrsti našim krajanom in pa seveda občanom širše. In tako je pred leti nekako nanesla ideja, da bi organizirali božični bazar, kot so včasih bili ti pušl, šanki in temu podobno. Sedaj so se vrnili z nadgrajeno vsebino. Lani prvič z vsebino Čarovnik za otroke, letos so gostili predstavo Kuc kuc iz Bakovc, ki so zaigrali igro za otroke. V bistvu je božični čas nekako konec koncev ciljno samo to, ne? Da smo nekako srečni, veseli, da smo med prijatelji za družino in to nekako želimo danes doseči. Ravno prav, bom rekel, mogoče dan oziroma dva pred tistimi pravimi prazniki, ki jih običajno namenjamo družini. Sodelovanje z lokalnimi ponudniki ne prispeva le k praznični atmosferi, temveč podpiram tudi rast skupnosti. V lokalnem okolju prodamo izdelke, ki sami doma predelamo, to je bistvo na največ pomeni, pa da tudi pridobimo stranke na našem terenu. Prej, da sem zelo zadovoljen. Odkar je Majšperje tržnica propadla, je to edina prireditev, v bistvu, katera je na tem času. Ne? Ti krasno, ne? Mi smo tukaj iz kraja in je to neka poživitev tega novoletnega časa, ki tako hitro mine, da sploh ne vemo, kdaj so prazniki bili in takšna stvar definitivno malo popestri naš vsak dan, pa malo tukaj krajane skupaj zbere. Ne? In kaj so ponudili? Suhomesnate izdelke, se pravi salame, pol špehovke, in tudi bunk sicer danes še nimam, ko še niso suhe, pol tudi izdelke iz zaseka, se pravi za dimljeno zaseko, zaseko s prekrojenim mesom, meso zaseka. Zvod med in medene izdelke se vezda se v tem času dosti bolj trži, kot pa čez leto, ne? Tako da smo tukaj za to, da se prodamo. Smo v bistvu ročnodelska sekcija, tukaj v Majšpergu delujemo naslednje leto 20 let v kroglih in vsa dela tukaj so ročna dela, ki jih pripravljamo, tako da so pač malo novoletno obarvana, koliko je še ostalo, z namenom, da pač malo popestrimo te praznike. Odzivi ponudnikov jih veselijo. Gledamo na to, da se tukaj predstavijo društva, gre za prostovoljna gasilska društva in tudi druga društva, ki delajo z otroci in kjer otroci v bistvu svoje izdelke v proti prostovoljnim prispevkom nekako dajejo na možnost nakupa oziroma, da si ljudje to zamejo. Sedaj smo to ponudbo razširili tudi na lokalne ponudnike, ki v bistvu proizvajajo suhomesnate izdelke, med in podobno, tako da se nekako tudi lokalni ponudniki lahko tukaj na našem bazarju predstavijo. Božični bazar ni le kraj nakupovanja izdelkov, temveč je postal tudi središče druženja in ustvarjanja lepih spominov. Božiček je minule dni obiskal tudi občino Hoče Slivnica. Veselje otrok na pohorski tržnici je bilo nepopisno. Še posebej navdušeni so bili nad prihodom, saj se je Božiček pripeljal s kočijo. Poglejmo prispevek. Božiček je otroke na pohorski tržnici presenetil svojim prihodom na kočiji s konji. Najmlajše je opozoril, na kaj morajo biti pozorni. Da morajo biti vzorni in zgledni celo leto, tako v vrtcu kot v šoli, da skrbijo za svoje zobke, da se zdravo prehranjujejo, da veliko športajo in da si za Božička zaželijo le eno darilce. Ker tisto 5-6 daril, tisto res nikamor ne vodi in mi tudi imamo toliko dela. Tako da, če si otroci zaželijo eno darilo, je čisto dovolj. Na pohorski tržnici, ki se je v decembru spremenila v pravo čarobno vas, je tudi tokrat veliko otrok nestrpno pričakovalo dobrega moža. Da si lahko kražljam lase, pa za praskonko. Bolj fajn. Zakaj? Ker Božiček prinese darila. Pa veliko smo tudi z družino, ne? Ja. Kaj pa ti? Kako se ti zdi božični prazniki pa to? Vedu. Ja? Kaj ti je najbolj všeč? Ko pride Božiček. A ti veš, kje Božiček živi? Ja, na severu. Pa ima veliko dela, da otrokom razdeli darila? Ja. Kdo pa ga pelje? Gre sanmi ali gre s avtom? Sanmi. Kdo pa vleče te sani? Jelenčke. Zato, ker
pride Božiček. Poskrbljeno je bilo tudi za okrepčilo. Kuhančka, čajeka, kaj še imamo, domače žganje. Kaj gre najbolj v teh božičnih časih? Najbolj kuhanček. Otroci pa kar po čajeko. Imate kako skriven recept za kuhančka? Kaj je tisto, da naredi posebno? Ja, poseben recept je, da celo vino zraven. Pa kaki klinčki te začimbe božične ali se niti ne? Ja, domače, domačo, ne umetno, ampak domači pravi klinčki pa pravo začimbe, ne. Čarobnost pohorske tržnice v prazničnem decembru je navdušila tudi odrasle. Je, zelo lepo je. Zelo lepo, otroci uživajo. Je, lepo je. Preživljate božične praznike pa to? Ja, zdaj malo v družinskem kroge. Vsem otrokom, ki so prišli pozdraviti božička v pivolo, je dobri mož razdelil majhno pozornost. Umivati zobe pa se tuširati pa obogat starše. In ti to vse počneš, ne? Kaj pa je danes vam prinesel? Čokoladice. Za malce posladka? Ja. Božiček je z otroci tudi prepeval božične pesmi. Najpogumnejši so zapeli tudi pred našo kamero. Si bihova hrnatu, jim brek pada, pada, beli smer. Božiček je ob tem povedal še, kaj si želi v novem letu. Predvsem pa si želim, da bi vsi otroci širnega sveta živeli v miru, v prijaznih okoljih, ne to, kar se dogaja sedaj in smo zelo, zelo žalostni. Zato želim za naslednje leto res vsem veliko, veliko miru, medsebojnega razumevanja, ljubezni in spoštovanja. Tako da to so moje skromne želje in upam, da se mi bodo uresničile. Večer na pohodski tržnici se je tako čarobno zaokrožil, popestrili pa so ga tudi nastopajoči s petjem prazničnih pesmi. Ko jih vidim nasmejane, obraze vse poznane, v stari postelji zaspim, le doma tako zažari. Na obrazih otrok v Uzenici pa se je risala prava slika radosti, ko so si živahno izmenjavali ideje o darilih in se pripravljali na nepozabno srečanje z Božičkom. Na tržnici v Uzenici je bilo minuli vikend precej veselo. Zbrali so se številni, ki so pričakovali Božička, predtem pa so si ogledali igro zrcalce, ki jo je pripravil vrtec v Uzenica. No pa je to, da ste se danes imeli kaj? Fajn. Zakaj fajn? Zato, ker je prišel Božiček, pa smo lahko gledali predstavo. Ti je bila všeč predstava in zakaj? Ker so nastopale živali v njej, pa je bila božična. Zakaj je pa prijazen? Zato, ko nosi darila, pa se veseli. Kaj si pa najbolj ti želiš? Jaz si želim, da bomo vsi veseli. A pa si bila letos kaj pridna? Ja. To pa pomeni kaj? Kaj si počela, da si bila pridna? Kuhala sem doma z mamco. Bolj se ne daješ velikega darila? Ja. Kaj si želiš? Mehki pojšter roza. Melodije otroških pesmi so napolnile prostor, ko so mali pevci z navdušenjem zapeli božične pesmi. Je prišel še tak skoraj za dneva, ne? Kdaj po navadi pride Božiček? Ko je dne. Pa kdaj še, noč ali po dnevi? Pa noči hodi, bolj den je, pa bolj hitro dre. A pa ti slučajno kaj Božičko nastaviš? Jutri, da vem. Dan bomo stavo, mesto pa kete bomo stavo. Pa jih ponavadi poje in spije? Ja. Neko pride, pa dober mož je pa prinese darila. A samo zaradi darila ali še kaj drugega? Ne, zaradi božičnega vzdušja. In kakšno je tebi najbolj prijetno in lepo božično vzdušje? Povej, kakšno je za te pravo božično vzdušje? Ko smo z družino skup. Pa ko se igramo, pa ko preživimo čim več časa skup med praznike. Se zberemo z družino, pa se odpiramo darila.
Otroška nedolžnost je zasijala v njihovih očeh. Ko so se pred Božičkom počutili posebne, se mu smehljali in mu pripovedovali svoje želje. In kako pomembno je to, se zaveda tudi župan. V slabem letu, predvsem poletju, po praznovanju občinskega praznika, po naravnih ujmah je zdaj prišel nek blagoslov, rečem, adventa, kjer lahko vse v sobotah podoživljamo malo bolj radostno tukaj v samem centru v Uzenici. In dan, kot rekoč, je seveda poseben dan za otroke, kajti obisk Božička je tisti, ki ga otroci z nestrpnostjo pričakujejo. Zaveda se tudi, da se vsak razveseli daril, a je zagotovo mnogo stvari, ki so pomembnejše od tega. Tisto, kar nosimo v sebi, predvsem človeška toplina, medsebojno razumevanje, strpnost, povezovanje in verjamem, da bo tudi v novem letu tako, ne glede na to, da še nismo končali letošnjega leta in da se bomo še srečali. V soboto 30. decembra pa v Uzenici pripravljajo zaključno zabavo. Vljudno vabljeni. V Sveti Trojici v Slovenskih Goricah so se na dveh koncertih trilogije, ta je bila letos v času zimske pravljice, nastopili legendarni Magnifico, energična Masaja in romantična dalmatinska klapa Šufit. Poglejmo, kako je bilo. V Sveti Trojici so jesensko trilogijo prestavili na čas, ko imajo sicer zimsko pravljico. In na prvem koncertu je zapel Magnifico. On je sicer skoraj 20 let imel veliki tradicionalni božični koncert v Ljubljani, prav na dan Božiča, a je prekinil to tradicijo. Ratala je to neka tradicija tega 25, ampak zame je to pomenil, to zame pomeni samo en eksces. Jaz takih koncertov sicer ne delam, to je en edini v tem v letu, ki je tak in zelo velik časa mi vzame in nisem toliko sploh fan, da bi ljudje natančno vedeli, da mi bojo lahko ob enem času na istem mestu videli vsako leto. To mi nekako rušeno magijo. Zdaj pa je nekaj dni pred Božičem stopil na oder v Sveti Trojici in navdušil množico pod odrom z znanimi pesmimi. Igram svoj železni repertoar, ki zajema nekak en presek, ko bi rekel, moje karijere, od zgodnih komadov pa do zdajšnjih, ne. To zajema nekih 25 komadov, ki se pojavijo v koncertu, ki so narejeni v enem koncertnem skupnem duhu in to je to. Mlada Primorka pa je pred njegovim nastopom pokazala, da zna odlično peti in repati ter spraviti publiko tik pod oder. Poskrbela je za brezkompromisen užitek. Mislim, da te praznično vzdušje kraji vedno zapalijo bolj kot poletje. Ne? Rada bi rekla hvala Sveti Trojici, da me je tako lepo sprejela s takim odprtim srcem in z odprtimi rokami. Svaka čast občini, da me je poklicala. In z veseljem pridem še kdaj, da naredimo malo toplo vzdušje v mrzlih krajih. Tokrat je nastopila skupaj z DJ-jem, sicer pa pravi, da ima na odru lahko tudi precej več sodelujočih. Ja, definitivno odvisno od koncerta, odvisno od odra. Lahko me najdete tudi s svojimi plesalci na malce bolj večjih odrih, ampak definitivno mi je v planu samo rast in poklica tudi inštrumentaliste sabo en dan. Trenutno pa ja, tako. To, kar ste danes videli, je ena izmed teh variant, ki jih rada počnem in to je jaz, Matrica, DJ in gremo, gasa, žurka je in najživi hip-hop, ker to je osnova vsakega hip-hoperja. Dalmatinska klapa Šufit je bila pred leti v Sveti Trojici, takrat je skupina pela v cerkvi, tokrat pa na prostem. Tejo je dejal, da sta bila koncerta zagotovo drugačna. Pa to je bil en malo komorni nastup, što bi se reklo, ali prilagodili smo rano repertoar, publika je bila uživala, bilo je predivno, ali večeras ne možemo nikad to nekako razdijeliti. Prilagodili smo repertoar za večerašnju priredbu, advent, ljudi uživaju, publika predivna, kulturna, odlična, piva s nama, nama je zbilja večeras bio užitak. Na predvečer zimske pravljice pa sta bila v Sveti Trojici na odru tudi Božiček in Saša Lendero. Njen nastop je bil pravzaprav koncert presenečenja. Župan pa je poudaril, da bosta združeni trilogija in zimska pravljica zagotovo uspešni. Takoj, ko smo predstavili trilogijo v zimsko pravljico, smo ugotovili, da gre v bistvu za boljši koncept. S tem v Sveti Trojici dogodke planiramo na dva večja projekta, to je Trojica Fest in pa Zimska pravljica. In verjamem, da bo to tradicija ostala tudi v prihodnje. Številno občinstvo, ki je prišlo, čeprav so zdaj na Zimski pravljici prvič bili koncerti plačljivi, pa je pokazalo, da je bila izbira nastopajočih očitno prava. Minuli petek popoldne je Grajsko dvorišče v Račah napolnil Dejan Dogaja.
Najprej je poskrbel za otroško zabavo, potem pa je z bendom navdušil tudi tiste malo starejše. Ob drsališču je bilo tako tudi tokrat poskrbljeno za živo glasbo in poplesavali so tako otroci kot starši. Pestro bo tudi za Silvestrovo, ko v Rače prihaja ansambel Galama. O praznikih vam vošči tudi župan občine Radenci Roman Leljak. Poglejmo. Drage občanke, spoštovani občani. Evo, leto je minilo, leto je naokrog. Leto, ki si ga bomo zapomnili, na žalost po ujmah, ki so nas kar precej prizadele. Skupnimi močmi smo veliko stvari rešili, veliko pa nas čaka tudi v naslednjem letu. Želim si, da bi bilo naslednje leto veliko bolje. Bolje za vse nas, za vse vas, ki živimo tukaj, s ciljem, da ustvarimo lepo okolico, v kateri bo prijetno živeti, v kateri bomo se vsi počutili veselo in dobro. Občina Radenci je turističen kraj, postaja turističen kraj, gradimo veliko za vas, gradili bomo tudi naprej. Vsem želim lepe praznike, božične, novoletne. Naredite tisto, kar vam je najlepše, bodite s tistimi, ki jih imate najrajši in teh dneh pozabite politiko. Srečno. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. V četrtek, 28. decembra, bo v kulturni dvorani v Majšperku ob 18. uri gledališka predstava Jamska ženska. Prav tako v četrtek bo v Mariboru slovo Dedka Mraza, ob 17. uri v Vilinskem dvoru ter pol ure kasneje na trgu Leona Štuklja. Po dolgih poteh po mestu in tisočerih srečanjih z otroci se bo tako Dedek Mraz naposled vrnil svoj pohorski mir in ob skodelici dišečega čaja z babico Zimo pričakal novo leto. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in embereport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.